danes lahko v vlogi častne gostje oziroma ambasadorke prisotna na vseslovenskem upokojenskem poslovanju, katerega se udeležujejo upokojenci iz celotne Slovenije. Še prav posebno veselje mi je, da to ni zgolj seniorsko poslovanje, ampak da tukaj vidimo različne generacije. Torej, to medgeneracijsko druženje in povezovanje tudi v tem sproščenem pustnem vzdušju ima zagotovo prav poseben pomen. Zdaj menim, da je to vrsti trenutkov resnično premalo. Kljub temu, da se v Sloveniji soočamo tudi z resnimi demografskimi vprašanji, ki jih seveda rešujemo z sprejemanjem zakonov in pa tudi zagotavljanjem finančnih virov, in tukaj nas prihodnje čaka veliko dela, je seveda prav, da se tudi na takšen način družimo, povezujemo in lepšamo trenutke en drugemu. Prepričana sem, da tudi to medgeneracijsko druženje, prijaznosti stroke, pogled v oči, tudi kakšen skupaj od plesa ples, lahko pomeni polepšanje dneva marsikateremu starostniku, prav tako pa je seveda v zadovoljstvo tudi nam, mlajšim generacijam. Torej danes želim vsem eno odlično poslovanje, odlično zabavo na Ptuju. V prihodnje se bomo pa seveda dotevali tudi kakšnih veliko bolj resnih tem.